Takole svečano z rudarsko himno v izvedbi Rudarskega pevskega zbora Loški glas se je začel najpomembnejši dogodek na 11. tradicionalnem skoku čez kožo. A pojdimo po vrsti. Letošnja prireditev Perkmandeljc vabi v svojo deželo so organizirali člani turističnega društva Roardi in 4 krajevne skupnosti – Rudnik Toplice, Jože Marn, Franc Farčnik in Kotredež. Glavnina dogajanja je potekala na ploščadi pred avtohišo Kržišnik, nogometni turnir za prehodni pokal Ata Perkmandeljca pa na bližnjem igrišču. Turnir sta organizirala Igor Grčar in naš sogovornik Matej Ule. Matej, čeprav je bilo peklensko vroče, lahko rečemo, da je tudi ta, bomo rekli kar prvi Perkmandeljčev turnir v malem nogometu uspel. Ekip je bilo veliko, ne? Ekip je bilo 9 prijavljenih oziroma povabljenih ekip. Ja, res je bilo peklensko vroče. Že drugo leto oziroma že tretje leto je blizu 34 stopinj, tako da vse čestitke igralcem za borbo, za prikazano na tem vročem igrišču. Bili so pa kar v letih kar velikega razpona, od tistih krepko čez 50 do tistih mladičev, ne? Tako, ampak potrebno je to medgeneracijsko sodelovanje, da se tudi vidi na igrišču, da dajo starejši nekaj izkušenj mlajšim oziroma mlajši pokažejo tudi tisto željo oziroma svoje znanje. No in katera ekipa prejme prehodni Perkmandeljčev pokal? Prejme ekipa še da Praprače, ki so na koncu zasluženo premagali drugo uvrščeno ekipo Nideni. Tretja ekipa je pa bila pa četrta? Tretja ekipa je bila še da Kotredež, četrto mesto pa so osvojili veterani Almuhi. No, tudi, so bili tudi veterani osvojili prvo mesto v svoji starostni kategoriji. Bo naslednje leto tudi turnir? Po vsej verjetnosti ja, želimo, da se tradicija nadaljuje, želimo mogoče še kakšno ekipo več pridobiti, da bi potekal turnir v čim večjem številu in da bi bilo druženje čim večje in nasploh, da se ta dogodek nadgradi tudi z malo nogometnim turnirjem. No, vse ekipe, vsi člani sodelujoči so bili pa tudi postreženi s koncem, ne, in s pijačo. Ja, za vse ekipe, oziroma vse tekmovalce, igralce, sodnike, organizatorje smo pripravili eno malco plus pijača. Vse ekipe so dobile tudi vodo v tej vročini. Bi pa pohvalil res vse ekipe, da je igrišče čisto, brez plastenk in tudi okolica je urejena. Vse ekipe so pospravile za sabo, tako da čestitke in res pohvalno. Prehodni pokal je izdelal Jože Ovnik. To no in sem na presrečju bil, da je neko prehodni pokal, v smislu, da bi bil povezan z Perkmandeljcem, normalno, in pa z nogometno žogo. In sem se sedel na redu in dal. In evo, ovacije so bile pozitivne, ekipa pa, ki je ta pokal dobila, pa tudi upam, da ga bo znala spoštovati in pa ceniti. Ne samo za odrasle, tudi za otroke je bilo lepo poskrbljeno. Več pa organizatorka otroških delavnic in iger Helena Lebar. Vsako leto pripravite prav zanimive igrice za najmlajše. Povezane so nekako s knapovšno, tako kot pravimo v Zasavju. Kaj ste pa letos pripravili? Letos smo pa pripravili en rov. No, zdaj, če omenim, ravno včeraj sem se z možem pogovarjala, da zdaj pa že toliko časa živim v Zasavju na rovah, da zdaj pa že tudi rov znam narediti. Sicer letos pri izvedbi smo imeli malo težav, hvala gospod Gošte, da ste nam pomagal, ampak na koncu nam je pa nekako uspel narediti tale rov. No? Upam, da bo zanimiv za otroke. Ja, in odkot ideja? V bistvu sem se povezala. No? Tako gledam, da so vse tiste igrce, recimo, ki jih pripravim, da so povezane s knapi, iščem naravne materiale oziroma take, ki so jih takrat imeli. Pa tale rov mi je že dolg mikal, no. Zdaj sem se pa opogumila letos, pa ga izpeljala. Pa je težko nabaviti material? Ne, v bistvu tole stane tam okrog 20 evrov osnovni material, tako da izvedba je čist po ceni. Edino, kar je, no ja, zelo na dolg je treba razprostreti, malo pomoči sem imela, ne, čist sama nisem naredila, pa pol tudi pri postavitvi moraš imeti malo pomoči, drugače pa z dobro voljo vse.
Za Janeza Lipca lahko mirno rečemo, da je edini oče ohranjanja rudarske tradicije v Zagorju. Vse skupaj se je začelo pred 10 leti, ko so v prostorih rudnika Zagorje podpisali dogovor o ohranjanju rudarske dediščine. Ja, pred nekako 10 leti je začela ali pa že prej zorela ideja, da bi se rudarska tradicija, rudarska dediščina vendarle začela ohranjati. In jaz se spomnim tistega podpisa večjih akterjev pri takratnem direktorju rudnika v zapiranju pri Francu Stošickem. Ampak očitno je tist podpis obrodil sadove. Mislim, da smo že na začetku postopili zelo resno, to se pravi, napravili smo predlog sodelovanja in krajevna skupnost Franc Farčnik, krajevna skupnost Rudnik Toplice in turistično društvo Ruardi smo podpisali sporazum o sodelovanju, izbrali pa smo nekje iz vseh literature, kar smo našli, dva dogodka, to se pravi Perk Mandelca in Skok čez kožo in tako se je prvo leto tudi začelo. Kako gledate na ohranjanje te rudarske dediščine? Se je vendarle vse skupaj začelo mogoče malce prepozno? Mislim, da ne bom rekel glih Zagorjani, ampak slabo spoštujemo tradicijo, slabo spoštujemo zgodovino. Vsak bi rad začel od tistega začetka, kot on začne delati. To se pravi, Slovenija enkrat po 45, enkrat po 91, stalno najdemo neke nove rojstne dneve in pozabljamo na tradicijo in zgodovino. To se pravi, da se je najbrž v vseh teh krajih v Zasavju ravno zaradi rudarjenja so se razvili ti kraji, mi pa smo to premalo spoštovali in mislim, da smo želeli rušiti za sabo tisto, iz česar se je vse zgradilo. No, ko ste omenili rušiti za sabo, nedavno so v Zagorju zrušili zelo pomemben most, ki je vozil, ki je peljal do Aleksandrovega rova. Tudi to se mi zdi, da ni nič kaj turističnega, ne? Mi bi kvečem bi morali ohranjati, to se pravi popraviti, zgraditi, dograditi, morda na ta most postaviti neko lokomotivo, omogočiti prehod, da vidijo ljudje, kako se je vozilo. Zdaj malo ljudi ve, da je bila na drugi strani potoka separacija, malo ljudi ve, čeprav je pri Šparu lokomotiva, ampak malo ljudi ve, da je čez Zagorje peljala širokotirna železnica, ne samo ozkotirna, tista, ki je vozila v jamo. In ko so se odločili podreti ta, ne vem, krajcarski most, kako so mu rekli, most, ki je peljal v Aleksandrov rov, so se recimo pri vašem turističnem društvu kaj pozanimali, kaj vi mislite o tem? Glejte, saj to spraševanja ni veliko, mnenj se ne spoštuje veliko, čeprav jaz mislim, da velika skupina misli dobro. Vem, da tudi naš član turističnega društva in predsednik nadzornega odbora Slavko Jelševar kot občinski svetnik je tudi po posvetu z nami protestiral, da to ni prav, da je treba narediti. Sam odgovor je bil ta, pač nekdo je dal komando, to je približno tako kot včasih. Jaz upam, da se kaj podobnega ne bo tudi še v naslednjih letih dogajalo. Kako pa gledate na to prireditev? Zdaj smo nekako pred finalom. Glejte, ta prireditev je posebno pomembna za vse nas, ker združuje 4 krajevne skupnosti in turistično društvo. In v tem času smo se celotni organizacijski odbor igrali, želimo to delati, spoštujejo ljudje, širi se. In predvsem je pomembno, da letos tudi nekje smo povezali vse 3 kraje, to se pravi, prihaja rudarska godba iz Hrastnika, prihaja Ermet, Perkman, Strbovle in naša želja je tudi povezovanje, nikakor pa ne razdiranje. Tudi letos smo lahko občudovali starodobna vozila. Janez Skrinjar je imel posebno čast na prizorišče pripeljati Ata Perkmandelca. Janez, nima vsak takšnega avtomobila, ki bi lahko vozil Perkmandelca. Ja, to res. To je treba kar veliko truda vložiti, da ga to pa pravi že za tuk let nazaj. Jaz ga imam tega že 40 let, sem ga kupil in sem ga skusil vzdrževal.
kogar se pač dal, ne. Registriran ga nisem, ampak sem ga občasno registriral, tudi to mi, da ni zastajal, ne. Ker to je avto Mercedes, ne, letnik 1952, je star, zdaj star 65 let, ne. In ja. Vidim, da se mu še kar malce gradi. Ja, zdaj mi je knjih dolg vozil, ne, pa se je za kuhu, ne. Se počas vozil z drugo streto, ne, je prepočas hladjenje, ne. Če bi to pelo normalno, četvrto, ker ima šest brzin, ne. Šest naprej pa dve nazaj, ne. Imate še kakšnega drugega starodobnika doma? Imam še tudi traktor Porscheja, tisti je pa letnik 1950. Ne. Pa imam tudi še tudi puha, 175. Ta prvi tip še, tist, ki so še meč malo policija, bele blatnike, pa bel kesli, ne. Tist, da še tudi vzdržujem, tako da imam. Janez, glede na vaše iskice v očeh, pa na vašo mladostnost, pa vi še nikako niste starodobnik, kaj? Ja, jaz sem že kar zdrav, ne. Sem že kar priključim tudi, sem v tej skupini, ne. In sodelujem zdravom, če lahko kaj pomagaš, je zelo dober, ne. Ja. Kako pa gledate na to vrstne prireditve ohranjene rudarske dediščine? No, to bom bolj res vzdrževati, ker to je pa res ta stara tradicija naša rudarska in je treba to vzdrževati v vseh pogojih, ne. Ne samo ena stran, druga stran, ampak da je to nasplošno, da se to ne pozabi, ne. Ker jaz pa doma še šparam, ne, smo domače rečen, jaz sem, to bom še pokazal enkrat, ne, jaz sem pjelo ta zadnji premog iz zagorske separacije. In ga imam doma še spravljenega, ga še šparam, bom domače rečen, za eno prireditev ga podaril, ne, ga podaril, zadnji premog, ko sem ga pripjelo, jaz sem ga odpjelo, je zagorske separacije. Ne, in bi ga zdaj že mogel podariti v Trbole sem fjetel, bi gledal, ampak imam zdaj založenega tukaj, ker to mi bi skus v temi, ne. Pa bom založen ga, da nisem do njega pršel, ampak to bom zdaj v priliki v zagurniški kitaž, ga bom to podaril. Ne. No in vi imate že dolgo tudi žago. Je vaša žaga kdaj sodelovala z rudniki? Ja, z rudnikom smo tudi sodelovali, mislim, v vseh raznih pogojih smo imeli tudi kakšne probleme, ker jaz njemu takrat očejem vodopravno dovolenje, pa smo imeli še vencijanko žago, ne, na en list. Pa smo takrat imeli ene probleme take velike, da sem jaz lejato odpustil tisto vodo za rudnik, da sem imeli, pa smo nekaj naredili zamenjavo, ampak pol na konc so pa hoteli mene mehen tako udarin, ampak se nisem dal, ne, da smo po šteni poti to naredili, še danes mislim, da sem naredil prav in pošten, nisem dobeno kul doponezal. In rudnikov ni več, žaga pa še kar. Rudnikov ni več, žaga pa še kar, naprej, ja. Pred velikim šotorom, kjer je potekala osrednja prireditev, so bile številne stojnice. Mi smo malce pokramljali s predstavnico Rdečega križa iz krajevnega odbora Franc Farčnik. No, gospa, tudi vi ste pripravili bogato obloženo stojnico. Zdaj ne vem, ste to kupili v Šparu, Hoferju, Lidlu, kako? Ne, to so pa izključno samoročni izdelki naših pridnih rok, naših pridnih prostovoljk. S tem namenom, da zbiramo danes sredstva za našo sovaščanko Alenko Mikoš, ki je nepokretna in rabi za nego nujno potrebna sredstva, za plačilo negovalk, ne. Vse veste, gospa, jaz sem se prej malce šalil, jaz vem, da ste to punce vse izdelale, pa se veliko krat zberete v večerih, da takšne izdelke pridejo ven. Ja, mi vsak prvi torek v mestu se zberemo v krajevni skupnosti, tam načrtujemo, kaj bomo delali naslednji teden oziroma mesec, ne, in si izberemo material, pa motive, pa razne tele izdelke in potem doma po svojih zmožnosti in po svojem času izdelujemo. No, jaz upam, da se bo čim več denarja zbralo in da bo šel res za prav namen. Zelo bi želela, ker jaz to osebo poznam in vidim, kako je hudo zdaj v tej situaciji.
Povedali smo že, da so prireditev soorganizirale tudi štiri krajevne skupnosti. V njihovem imenu je spregovoril Stanko Simončič iz krajevne skupnosti Franc Farčnik. Pred kamero smo povabili tudi lastnika gostišča Kum, ki je poskrbelo za okusne jedi in pijačo. To vrste dogodki so verjetno za Zagorje zelo pomembni. Ohranjanje rudarske dediščine, kaj ne? Tako je. To je zelo pomembno, da se ohranja ta tradicija rudarska. Oben pa tudi, da se vključi v to tudi kakšna druga dejavnost, kot kako bi rekel, nasploh, kar se dogaja v naših krajevnih skupnostih, da popestrimo, da pokažemo občanom, kaj se dogaja, kaj delamo in da se vidi naš trud, no, ko se to tudi vlaga, ne, v te stvari. Pomembno se mi pa zdi tudi to, da znate krajevne skupnosti pa društva sodelovati. Sigurno, sodelovanje je bistveno. Ne? Sodelovati je potrebno, ampak je pa treba tudi poslušati se med sabo. Ne? To je zelo pomembno. Sploh v današnjem svetu, ne, ker vsak nekako na svoj konec vleče. Tako je, drži, to je pa sploh. Bo postalo tole tradicija, bo to tudi v naslednjih letih po vašem? Upajmo, da bo. Upajmo, da bojo tudi bodoči predsedniki imeli isto mnenje o tem sodelovanju, ne? In da se posluša in da se vedno tudi nove stvari vnašajo v ta dogodek. Ne? Vem pa, da predsedniki krajevne skupnosti, pa tudi same krajevne skupnosti, zelo težko živite, ker ne nazadnje veliko sredstev za delovanje pa nimate. Ne? To je vsekakor. Vsekakor, da ni veliko sredstev. Ampak pomagamo si s samimi, kako bi rekel, temi sponzori, zato jih tudi potegnemo zraven, da sodelujejo, vsak nekaj donira in potem nekako gre. Ne. Kako vi gledate kot podjetnik, pa tudi kot Zagorjan, na ohranjanje rudarske tradicije? Vsaka tradicija se mora ohraniti. To je del naše zgodovine in s to zgodovino gremo naprej. Pravijo, da kdor pozabi zgodovino, se mu dobro ne godi. Tako tudi v Zagorju in Zasavju je potrebno in smiselno ohranjati dediščino rudarjanja, saj je to del naše dolge zgodovine. Na osnovi teh zgodovinskih dogodkov, dejstev, pa seveda lahko gradimo tudi pot v turističen del ponudbe Zasavja. Če sem malce kritičen, sem lahko tudi malce razočaran, da se je rudarska tradicija začela ohranjati, pa rudarska dediščina šele potem, ko so bili rudniki bolj kot ne zaprti, veliko se je po mojem zamudilo. Ja, drži, s tem se tudi jaz strinjam, veliko več bi bilo potrebno ohraniti, veliko več ponuditi, ampak nikoli ni prepozno. Vedno je še pot, kjer je volja, je tudi pot. Razveseljivo pa je, da so vsaj v turističnem društvu Roardi zmogli nekako prijeti tisto mejo, da so samozadostni, da niso samozadostni, da sodelujejo z različnimi društvi, z različnimi krajevnimi skupnostmi, pa tudi z različnimi občinami. Seveda, treba je pohvaliti entuzijazm turističnega društva in vseh turističnih društv, ker to je mnogo dela, mnogo ur, brezplačnih ur, ki jih ljudje zvolijo in tako in rezultat je tukaj. Ne. Vse pohvala in zahvala, ker to je le krepitev našega imidža, imidža Zasavje, ker brez imidža tudi ni prepoznavnosti. Bomo imeli kdaj v Zagorju več prenočitvenih zmogljivosti, zdaj nekaj jih je v vašem podjetju, v Kumu, v gostišču Kum, nekaj na Vidargi, potem pa že skoraj ne. Ja, res je, turistična ponudba Zasavje, sporedno s turistično ponudbo, seveda se bo najdli tudi finance, da se zgradi prenočitvene kapacitete in konc koncu je že čas, da pridemo tudi v Zagorju do kakšnega novega lepega hotela. Lepo bi bilo, če bi bilo to v Medijskih Toplicah.
Ko smo mi snemali, se je nekaj kilometrov stran začel 8. Prkmandeljčev pohod, ki ga je vodil Marko Glavač. Marko, vidim, srečno prispeli na prizorišče. Koliko vas je bilo letos? 20. Na žalost, 20 vročina je nekatera zdelala, ne, niso tvegali. Sicer ni bilo tako vroče, smo senco lovili vmes, ampak bilo je, no, 20 jih je bilo. Kakšna je bila trasa? Trasa je bila sicer en kilometer manj, ko lansko leto smo rekli, bomo skrajšali, ker je malo manj nas, ne, in ravno zaradi tega je en kilometer krajš bilo. Ne. Kje pa je šla? Šla je po tisti poti iz oddelovskega doma proti po Kidričevi cesti do spomenika rudarskim rotovom, potem pa čez Roardi, pa v tam Unipark, Europark, pa okrog smo naredili krivino, pa do centra oziroma štarta. Medtem se je začelo tudi tekmovanje o metu kulma v hund. Če niste razumeli, v metanju premoga v rudarski voziček. Tu pa se moramo pohvaliti, da je ravno naša ekipa pokazala največjo natančnost, predvsem nežnejši del. Zbrane sta nagovorila zagorski župan Matjaž Švagan in poslanec Marjan Dolinšek. V kulturnem programu so sodelovali vrhovški ofirači, Modra Frankinja, pihalni orkester Sveja in rudarska godba Hrastnik. Takole so skupaj zaigrali. Še pred skokom čez kožo, ki ga je izvedlo Rudarsko muzejsko in etnološko društvo Perkmandelj Strbovlje, so podelili priznanje tistim, ki so skok čez kožo upravili lani. Po rudarski himni je skok upravila letošnja skupina. Prvi med njimi Janez Žlak, direktor rudnika Trbovlja Hrastnik. Se ne vem, kaj je bilo težje, spiti kozarec piva ali recimo težje voditi firmo, ki počasi ugaša. Ja, glede na to, da nisem glih pivc, ne, vodim pa ljudi rad, bi skoraj rekel, da je bil težje spiti kozarc piva. No. Kako kot direktor, verjetno zadnji direktor rudnika,
Trbovlja Hrastnik v zapiranju gledate na ohranjanje rudarske dediščine? Sem zagovornik ohranjanja rudarske dediščine in vsi ti, tako Perkmanc kot ostala društva, Godba, imajo mojo polno podporo, dokler sem, je pa tako, kot ste omenil prej, ne, v šoli sem bil vedno zadnji, pa sem si želel bi, da ne bi bil zadnji, no zdaj si pa želim, da bi bil zadnji. Kako pa gledate na to, da se je tu v Zagorju zbralo res veliko društev, pa kar je razveseljivo iz celotnega Zasavja? Ja, kot sem dejal, ne, premalo smo povezani z Zasavci in tisti, ki so brali moj intervju v Zasavskem tedniku, ne, sem dejal, da Zasavje mora postati bodi si šaleški lobi, bodi si posavski lobi. Ne. In tudi napovedal sem, da če in že kdo potem v tem trenutku, mogoče Matjaž Švegan, tisti, ki lahko potegne ta zasavski lobi naprej. Za ohranjanje rudarske dediščine so veliko postorili tudi naši naslednji sogovorniki, Jože Ovnik iz Trbovlj, Drago Podrebršek iz Sedraža in Henrik Bajda, predsednik Rudarskega muzejskega in etnološkega društva Perkmandeljc Trbovlje. Kako gledate na to sinergijo, sodelovanje različnih društev, pa seveda tudi vseh treh zasavskih občin? Ja, ta ideja me v bistvu ne preseneča več, ker da je bil že kar paket pokazan tudi na drugih področjih, da so ljudje stopili skupaj. Me pa toliko bolj veseli to sodelovanje občin in pa društvu, ker se preko rudarjenja, se pravi bazične ideje v Zasavju, povezujejo, izkazujejo željo za sodelovanjem in pa tist, kar se pač spravijo delati, na koncu tudi uspešno spelejo, kar je pa mislim, da današnja preditev več kot odličen pokazatelj. Kot uniformirani rudari se udeležujete številnih prireditev, odkot pa prihajate? Naša skupina rudarjev uniformiranih prihaja iz področja rudnika Laško, namreč mi smo zaznamovani kraj z rudarjenjem, ustanovili smo rudarsko društvo pred 3 leti in radi sodelujemo z vsemi sorodnimi in podobnimi društvi, ki nas povabijo. Seveda tudi mi vabimo sorodna društva na našo prireditev, namreč naša osrednja prireditev je pa 4. december, praznovanje God Svete Barbare. Ste tudi člani Rude? Smo tudi, naše društvo je tudi v članstvu Združenja Rude, to je Slovensko-Evropsko združenje, sorazmerno dobro sodelujemo, se obveščamo in upam, da bo tako tudi naprej. Torej, dobrodošli v Zasavju in pridite spet. Hvala lepa, z veseljem se vrnemo k vam. Razveseljivo je, ne, da so se tu v Zagorju zbrala res različna društva iz različnih občin, tudi predstavniki različnih občin. Torej, ni bojazni, da rudarska tradicija v Zasavju ne bi živela, kaj? Ne, kar se tiče rudarske tradicije, smo mi že dolgo povezani. V bistvu so vsa ta društva, ki so Trbovlje, Zagorje, Hrastnik, povezana preko društva skupnega državnega Ruda. In mi sodelujemo in si pomagamo in se obiskujemo na vseh prireditvah, od Mežice do, bi rekel, Idrije. Kako gledate na ohranjanje rudarske tradicije? Se vam zdi, da je to, kar bi moralo biti, ali še kaj manjka? Manjka veliko, ampak to so naše domače naloge. Mi se bomo trudili, da bomo čim bolje predstavili našim zanamcem, otrokom, da je tukaj rudarstvo bilo, da bo tukaj rudarstvo bilo večno in da je na podlagi rudarstva vse to nastalo, kar je v Zasavju. Kako deluje društvo v Trbovljah? Zaenkrat zelo dobro. Sodelujemo z lokalno skupnostjo zelo dobro, tudi z rudnikom Trbovlje Hrastnik, tako da jaz mislim, da v teh letih, dokler je še rudnik, se bo dalo dogovoriti, da bomo neke eksponate, poti in pa kulturne spomenike obdržali in da bomo naredili neko novo zgodbo, tako kot Zagorjo. No, danes ste tu izvedli skok čez kožo, pomagali, bili ste dobesedno glavni, ne? Kolikokrat na leto pa kje izvajate skok čez kožo? Odvisno, no, jaz bom rekel, za dan rudarjev se ponovadi izvaja glavna prireditev v Velenju, drugače pa tudi za Barbaro naredimo en skok in pa glede na društva, se pravi Sedraž in te stvari, kako društva sama si organizirajo plane. Trbovlje nima tega, ima pa obletnico zadnje stavke v Zasavju.
Se pa spomnim, da pred leti ste skok čez kožo prikazali tudi v domu starejših Fran Salamon v Trbovljah. Ja, smo, ja. In moram reči, da starejši izredno pozitivno sprejmejo to. V bistvu je zanimivo, ne? Starejši in pa mlajša populacija, se pravi otroci. Mi smo šli tudi zgodbo v vrtce in upam, da bomo leto šli v osnovne šole in pa tudi lani smo naredili orientacijski pohod po, bi rekel, kulturnih točkah Trbovlj in upam, da bomo to rešili tudi na Zasavje. Za konec smo pred našo kamero povabili še predsednico turističnega društva Ruardi Stanislavo Radunovič, ki je hkrati tudi naša dolgoletna sodelavka. Ja, organizatorji smo vsekakor zelo zadovoljni, kot vidimo tudi obiskovalci in vsi sodelujoči, tako da upam, da se bo ta tradicija obdržala še naprej. Skok čez kožo ne sme zamreti. Torej, lahko že letos povabimo, da bo tudi drugo leto prireditev. Tako je, tudi naslednje leto bo vabljeni, ne bo vam žal. In kar je zanimivo, vsa leta zelo lepo vreme. Ja, seveda, smo zaslužni za to. Hvala, srečno. Sledilo je le še tekmovanje v vleki vrvi in po 20. uri veselica z ansamblom Viharnik. In ja, takole nam je nazdravil Ata Perkmandelc. Evo, Perkmandelc, jaz lahko rečem, da je tale prireditev uspela in da je zdaj konc. O, res, res je konc 12. Kar škoda je, prav uživo sem. Čeprav je bilo odzunje 35 stopin, ampak to je tukaj adrenalina, tukaj fajnega vzdušja. Kar škoda, da je konc, ampak še ni, veš, čist. Gremo še zdaj z Viharniki naprej. Tega, malo se moram počuhat, veš. Ja. Tuk, veš, mi kar dovolj po hrbti tjače. Jo, tu pa je Švic. Pa tudi malo sem že dehidriran. Ampak bom hitno doknadu. Tale je Perkmandelčev pohod, pa Perkmandelčeva fešta. Še tako naprej. Rodarstvo ne bo pozabljen. Zagorjani, Trbovci, Hrastničani tudi ne, to pomeni Zasavci, pa srečno vsem skupaj.